Νοθέντας να ενδούξε θάμω κύριος την Πέλακο, κάρασα στα Ιδάλα χόρτα που δίνω από το Σιγίλε, βεγλώναν ζωτσέλη που, νο ζωτσέλη που τους πιάνω και παντιέστο, ήταν στο σκοτόμε, να στα ρίσουν από μεθέλα λιντή, εντάμω μου πρεσάντα λιμάλο, σαν ακμία, ήταν όλο τόκο, σαν μονή πρέας βόφκα τί καμπο τα, τα κοίτα καζά τα μέλες που ζνάτε ουτσί, καμπο τα πούλα τάμα σε κάνει ήδη δρύλο, καμ πέρα μου πριν ακουτούντι προσλάβω να βρίσκω, Εντρίτσαρ που το μας νος παβός ρασβεσέλελε να μπλάνσι με τκρίστιο πέρα και τους νάσι βέρλε κόγωσανε και που το σε σανί πρεστάλλει κάτι χέρι με Βάντα, ε, σε καπανέ. Είναι που το πρεστάλλει αν το ήχο τότσκο και εμείς όσοι πάρκα πρεστόλα να μου πούν ενσολητή ο σλό Бирака тоз спрејеле, добро спрејеле. Јас сум желим убиле ужитка. Потлан па греје се веда за дева моло боле вресна ствари, така бомо потлан. Потлан мота мала види кара што два. Кара моја за сака на припо веда ке те ке те нада нада ги добро. Де звира се жеј глада тој тој е престанник и опласти така мало пас кулите каде гучало, нека не хело рука. И твоја микрофон, зема микрофона нега, пачва па плат се врач. Мала га дрште, ка надо га погодили, ке тоте хеца нема, бе. Тука те годели, погодимо весел га срца, смотлите га краја, смотко га дома. Ah!
igra, igra, kamliček, kropače in voda šumja, a meni pa srček igra, igra. Ne teči mi voda glasno, pin, pin, na veliko mlinsko kolo, pin, pin. Kuka men vrti se in žito drobi, seminarju moka praši, praši. Kuka men vrti se in žito drobi, seminarju moka praši, praši. Če mlinček pri miru bi stal, pin, pin, bi mlinar in ne žaloval, pin, pin. In otrok bi jokal in tožil glasno, kako je brez kruha hudo, hudo. In otrok bi jokal in tožil glasno, kako je brez kruha hudo, hudo. Ježika, pa boš to za cilj čet nosil. Slovenije.
И не стана идея за дизайн Словении, я взрослая Словения, так что как я, так что за нас ден познам. Нажалост, по дону нашу Словению, неча признати Прелакия как покрайна. Нигде не чуете, как бы политика гучала у Прелакии как покрайна, и пошла все правы, как я обоставлен милом Богою, как бы били покрайна. И за то, что закрышли Прелакии, все гласно отлучили, как бы могнать. Заправо е 30 августа на головну Светага Феликса, ту горе на прилезних дверах лета 2008-го проголосили Републику Прелакию. Добре, че буде бач так, тера Словенія пуля тисних покраїн, кеку да се політика за її згучила, мила ще ену републіку. Пада бач так, що державна урядіта, це то не проблем, не? Бому бач не так, мили. Зай дете, ви знаєте, коли що в Прелакії вже от негда, некі негда живели кришні, жилові, поштані, попридні люди. Знаєте, Борани от вас, знаєте, коли що наші вражинці, нашому там доле на мюри, не? Тото Прелакію чували пред чорними круці. Ти горе, ти далеч край, вибові круці, що наша Су наша, как би то река, жилова женска прегнала саме турка и их так оборвала пред Европой. Так да Прелаки су жили от негда стали чувства на тоте земле и жили строили на там. И са имамо часа бояти. И спутимо се сведа туди на придна кмечка леди. Спутимо се на виноградника, знона виноградника, кери су жили негда, неки негда вино, набойшо вино одовали околе и так дала. Но, как уже река, Прелакии са от негда живели тюли кюшни лиде, и на кюшни смо, хвала Боги, ще гнез дин. Один наиболее кюшни мед нами, па се веда наш Милан, я ми проса господа Милана, не може наши господ, кери пач он урадно гнез тюк, как председник Прелашке влода, господ Милан, проса лепо, ка презаме та беседу. Hvala lepa, kad ste prišli v toto našo krasno Prelakijo. Tu vam je tako ali tako dum, pa tu ste doma. Tu so že od nekdo, če bi tu še zbrek pogledali, Franček Miklošičov. Je tu kresel v Lotmek šolo, čestote šume. Od te pa je odišel, tijan do Dunaja prišel, pa je gloven bija te v Evrope. Tako nič se ne bojte, stavno so bili toti britni ljudje daleč okoli. Poleg tega še keko takše je bilo, zato pa gnez den se moramo za svojo zgodovino boriti sami. Zato ga ne bi šli sami v toto našo lepljeno Slovenijo, smo pripeljali gnez tudi prekmarce. Oni so nas dignuli v nebo. Oni so nas odprli. Pogledu gore. Mi vidimo vsake dne toto lepljeno prekmarsko zemljo, ampak vemo, tu je Prelakija, tu je Prelački narod. Zato se moramo boriti. Zato bi prosil, ob toti priliki razvijamo tudi svojo zastavo. Vsi bote se bodli v knjigo tudi pisali, kada se znalo jasno in glasno, kdo je bil tisti na prvi ustanovitvi Prelaške republike. Zato živela republika! Stoj. Baš tak je, ne? Zakši začetak je žmeta, ne? Ja se ne pače, protokol je malo, kima tam malo kaj zabeksta. Ne veze, bomo vse popravili. Gole, zagremo vam. Hvala lepa, gospodin Miloj Zaguč, ne? Gospodin predsednik, zdaj si gost zameš, ne? Gospodin, si bil fatih stan. Da ne boš se katalana pravi kasneško je vzeo. Gledam, drogi prijatelji, kak vsakša poštena republika, bo stavila tudi Republika Prelakija svojo vlodo. Mi imamo to vlodo za jednog, vlodo v Sinci, da ne pa ne zagustilo, treba da tudi vloda v Tameči ne treba. Tako to je rešeno. Zdaj Milana, kak predsednika vloda ste že spoznali. Tu so med nami zdaj še ta odzaja, ne, bodo tako se skrivile, Nandek. Nandek, on je minister za notrišnje zadeve. Zakaj je za minister? Zato je on obavljen tudi šef tajne policije, tajne službe, ki se je pravi krt. Tudi robljajo, tako kak stakor zrobljajo. Zdaj, kakorkoli pa robljajo že dugo, pa so še tu pri jaz Prelakiji ni nobenega tajkuna odkrile. Tako, ne ve. Nandek, on je za notrišnje zadeve.
Ministar za šolstvo brez palike za državni, to je po poklici kovač, ampak kovaška roka, trda roka in to bi šolstvo našem trebalo, smo rekli, da pač ministar za šolstvo, ga nega, dobro, nema veze. Imamo tudi obrambnega ministra Joška, on je mirnodobni ministar, on je dragi Amir, on je zdrav ministar, je tudi edini zaposleni v prljaški vojski, drugače pa gre pa da je tisto ti pravo grotalo, ne, zdaj pa seveda Milan prezame komando, ki se je že skoza v manevrih, se je skoza kak izredno dober komandant, ne, ko smo z manevri smo nikak dali že sovražnika, ne, kaj še bi bilo, če bi prvo fronta odprli. Te imamo danes tu mi ministrico za zdravstvo, to je Roverka ali pa Ivica. Zdaj, ona je tako na pol vičena medicinska sestra, je pa joko, stroga joko, takša, bi to rekla, gruba ženska, ne, in zato se preleti in sploh ne bojimo, ko bi imeli betešnike. In ni še ena lupa, bata še grota, ko je pula takša ministra. Te imamo tu ministra za promet, to je klumpa, ne. Zdaj, ja misli je tako, ne, mi ministra za promet ne bi nicali. Ker, kaj bomo mi z ministrom za promet? Nimamo pravzaprav niti prove autocesta, tako nam vali falak samo, ne. Avijacije nimamo, ki tu imamo bolovare, tu nam nikak ministrom samo sebe. Bodle, ne delamo tunelov, ne delamo mostov, tako ne nam ima pravzaprav kaj začeti, ne. Tako bodo rekao, ko bi rad bio nekši ministar, pa ne bodemo promet paša, i to za ovo toga, i kad ga policaje ne nastavljali, pa mogu nička specialista. To je uvijek u toga ministra, ne. Nemamo tu ministra za telekomunikacije, to je Noš Bronko, on se je iskoza kak razist, kak razist se je iskoza manevri, pa tudi danas smo s baloni letali izredno dobro, to da stvari u plo, tako smo hoće rekao, pa da bo ministar, neće, tako. I nemamo, mi to zvane redki, ampak bomo. Tudi ministra za poštu, to je Bojan Šurakov, ne, njas je civil, je pač ne ste jedno ljudje, ne, u nas civili prišao, i njegov slogan je pošta ve vsakšo ves, pa poštar ve vsakši vdovice. Imamo tudi tu ministricu za kuhjo, to je naša Frančka, ne pa zato, ki je tako nam dobro kuha, ne pa da bo še ministrica, ne. Ohrani to tako dobro na vodu. No, moram se povedati eno posebnost, ne? Prljaška vloda nima ministra za finance. Ga tudi ne mislamo, zato ga nimamo časa zapraviti. Tera bomo prišli do kakšnih penat, ne? To skrotka vipamo, ne? Te imamo že nekšega ministra, ne zdi, kada nam pomoga to ta penat zapraviti. Za to je vsaki prljak lako. Ja, ja. Nimamo tega preparali iz Argentina, pa ja. No, moram pa upravičiti zunanjega vinašega ministra, je odsoten, ki pa je tu pa venda samo nandak, pa tista agencija Krt zno, či zno. Gledam zunašnjega ministra pa nega. To je, dragi moji, to je zate bila kompletna prljaška vloda, kjera bo da nas zdaj naprej palala, tukaj da nas pač palala. No, zdaj, zdaj smo te toto vlodo spoznali, zdaj pa kjer se lahko prešaltamo na svečani del. To bo da... To bo da razvitje, najprej razvitje zastava Pelekije, Republike Pelekije. Zdaj pa te lahko, tehnično. Thank you.
Ако разбере, за се прави заставу ноша е ключни пелек Нандек, он е пач тури друг, колежа. За следи... А тогин другом пач му падака, епаш. За се следи... Следи едно даляне, намреч откриваме му тъде лотобло с написан, еме гроса председника влода, да открие тобло за оло кенес му тъде гнес тъде. Къде гели покойни? Лотобло пише сенеш, влада република Стрепелекия, железна двери 11, па на слово под лотнак, ша мало сподна, во сано, не? Пошта. И пошта лотнак, но то па ćemo пошта. Да, драме моје, само може, скоро се символа република, фалина само ше еден символ, кера па што иде такша творба, как е република Пелекия, море мете. Тоа е наша химна, ели живета, ели ше не вета, па наша химна, пърлешка химна, пърлешка химна, ја. Ја разнула песен, кера бомо заје чуле, леко си помогате, сој, када воле држало. Уно ќе ида, тази до чего? Не, не да фати. Може да помала. Чаки смо весели, што не бива, Thank you.
Hvala lepa vam za pozornost, pa da bo ta sabotno pisali, kad bo mene pista dokazat. Zato kad loma ne zapovika še. Ja, ja, prosim lepo, jaz mislim kao še se zaliva niko učala, ja. Naši gostija iz Prekmurja, naši balonare, naši dobre prijatelje, su tudi tu. Silvo, izvole. Najprej vas moram pozoriti, ko prihajam z druge države, Republika Slovenija, v državu Republika Prlekija in čestitam pogumnim Prlekom, ko so ustanovili Republiko, tako predsedniki, ustanovci in društva. Prišla je pa ideja, ko da ustanovili Republiku, da su prvič poleteli s balonom, su gledali kak je Prekmurje lepo, ali kak je pa še prej lepo Prlekija. Presplačal se prej iti za to, ko bi... Tu ima zlenca. Splačal se iti to, ko bi ustanovili Republiku. In tako su te... Eno par jih je tu prvič poletelo s balonom in na podlagi toga, ker so še po nej pa še imajo priliko, ko mu še naprej sodelovali. In te nas je protokol malo spremenil, ko smo pač in nej mogli podeliti enih diplom, priznanj, ko so tudi s tem, ko so poleteli, so postali borovne. Ne pa smo za to polovino. Ti naziv ga pa samo dobi tisti, ker je poleti z balonom, pa tudi preživi polet z balonom. No, zdaj bi pa jaz najprej pozvo na prizorišče Nonde Košev. On je baron Stanetinec, ko je pristal v Stanetinca. Ja, pa vajte ste in kaj preverili, da ste dol prišli. Vajte ste in kaj preverili. Ja, to je punitelo. Bravo, vodek. Kaj pa punitelo, koliko? Tu je Elenko Šprico, gdje je šolski minister? Pa šolskega ministra nega, dobro je. Frančiško Bilec. Uma je pa baronesa Hrastje Mote. Kako moraš idat gor stopite? Ja počuva. Ne, ne gore stoj, ne gore stoj, ne prije k coj. Ja, ja. Te pa imamo Janko Viher. Ne, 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 ne. Tu je Šprica. Dobre, evo nika ne pošle mu je po pošte. Ministar za... Ja, može ženo, može ženo. Lepo še, mi je čast. Četki. To je Jonko, ja. Tu sam ženo. On se prida, ja ga še polečem. Mi smo to. Aha, dobro. E, zdaj pa imamo čast. Ti, tvoja je bila ideja za Republiku, gali je? Prlekija, no. Ti moj, to se lagaj reći. To se lagaj reći. Kako to piše? Što je to? Miran Marić. Roman. Roman. Da, tebi si rekao drugače, tako je. Baron? Hroš... Aha, ti što na vriki pristao. Karuze! Karuze! Ja sam mi, ja vidim ću sam ispod lijeve tepe. Zdaj pa še imamo predsednika te Republike Nove, Milana Beleca. On je pa baron, tudi Hrastje Mote, samo on je v grobi pristal. No, s tem se je balonarski klub z Prlekom je preči tudi uveljavo v slovenske merile, ko so nas tudi ustali mediji in, tako naj povem, nasplošno, smo preče, s njihovo pomočjo smo preče dole prišli gori, na vrh samega medijske pozornosti. Tako še eno se vam vse najlepše zahvaljujem. Pa prihodnje leto še što nej leto more priti na festival, kam dole letele. Kako ste vedeli, moramo se resno zahvaliti našim padošom z
prekmorske strani. Stalno so rekli, bačka Prlec, Prlek je pa prekmorce v kup ne gre, tu gre stalno v kuper. Od Novek so v kup živeli, pa Novek do ostale. Tukaj znamo Muro z mesta, če to je nič ne hudega. Dan brihtne in kunšne Prlek on pošeljo takše fajn brihtne prekmorke, ne. Dobra strani pa je čisto drugače. Zato bi se radi zahvalili, z vašo pomočjo smo posneli tudi eno našo fest odmevno odajo Prleki letijo v nebo po znanem imeni reki, kako je bilo vse skupaj. Pa tudi, če je prilika, do morate gnes imeli kakšni polet. Če ne drugače, prta dume.